Živijo Doroteja in živijo vse v skupini ravnovesje, neravnovesje, zavetje v sebi. Ampak zdaj sem že nakazala, kaj bova govorili, a ne. Tako da še prej pa res en lep pozdrav tebi. Hvala. Hvala, da si tukaj. Ti si raziskovalka življenja, mentorica za osebno rast in predvsem najbrž ženskam, a ne, držiš prostor, pri raziskovanju, odkrivanju sebe in svojih, globin. In, kakor sem že, najavila, bo današnja tema ravnovesje, ki ga v bistvu vse lovimo, pa si želimo ga, ampak se nam tudi izmika velikokrat, a ne. In, moja beseda, sem ti že prej kazala, balance, je bila beseda leta ali pa pač ne vem, obdobja. 8 let nazaj, ke je nastal tudi ta tatu, pa me zanima, kdaj si mogoče ti začela sploh razmišljati o kakšnem ravnovesju? Še z moje strani en lep pozdrav čisto vsem. V bistvu jaz nisem zavestno nikoli začela razmišljati o tem. Mene so situacije, okoliščine, pač način življenja in vse nekako, bom rekla, prisilile ali pa spodbudile, da sem začela pol nekako spontano iskati to ravnovesje najprej v vsakdanu, pol na različnih področjih in pač na splošno v življenju. Ja, se veselim, tvojih izkušenj in ritualov, praks. Zakaj sem zbrala to temo, na decembra, torej v decembru? Namenoma, ker se mi zdi, da takrat, veliko imamo vsega, veliko, je nekih zaključkov, praznovanj, nakupovanj, poleg tega nas pa, tako kot mene zdajle, recimo lovi prehlad, pa se kljub temu ne ustavimo, čeprav je zima pravzaprav nam telo, narava, vse nam sporoča, da je čas upočasnitve in umika, a ne. In jaz se veselim, da bomo danes pogledale različna ravnovesja. Jaz sem o tem govorila že v enem svojem inspirativnem pogovoru, z Nušo malo in, to je že leto pa pol vsaj nazaj. In koliko je enih ravnovesij, a ne, koliko si jih tudi ti v, opisu tudi navedla, se pravi med številnimi vlogami, med telesom, med akcijo, počitkom, sprejemanjem, dajanjem. In, mogoče tukaj, pri teh vlogah, a ne, med žensko, mamo, podjetnico, tukaj imaš ti ful izkušenj in se mi zdi, da, jaz te občudujem, kako ti, se mi zdi, zelo dobro obvladaš, in pluješ v bistvu med temi vlogami, imaš 5 otrok. Meni se zdi veliko. Ti jih imaš 5, dobro, je res, da si skoraj pol mlajša, tako da ti je lažje. Ampak, tudi podjetnica si, pa v bistvu, kakor te spremljam, si znaš vzeti tudi čas zase kdaj, za kakšen izlet, sem videla, da si bila v Münchnu. Kako si mogoče, a je zdajle na tem mestu s krivdo ali pa na koncu? V bistvu, ja, to je kar proces, da prideš do tega, da nimaš ob tem, ke si vzameš čas zase, občutek krivde, a ne. To ni nekaj, ke se ti v enem dnevu ta šift naredi ali pa v enem tednu, ampak je res ta neki proces, ke traja. In zame je čas zase zdaj pač nekaj res nujnega in jaz brez tega pač ne morem več funkcionirati. Vem pa, da na drugi strani so ženske oziroma ljudje, no, da pa tega nimajo, si ne upajo, ne znajo, ne morejo, oziroma mislijo, da si ne morejo, a ne, vzeti tega časa. Ali pa mislijo, da to mora biti ful veliko tega časa. Ni nujen, a ne, ni nujen. Pač eni majhni trenutki so lahko za začetek čisto dosti. In sem prišla do tega, ja, je bil cel proces. Od tega, da sem bila prisiljena, tako kakor sem že na začetku rekla, ker je meni pač telo ni več zmoglo,
Bila sem res izčrpana, bila sem depresivna, bila sem pač vse, samo okej ne. In pol sem se odločila, ne, da pač jaz ta čas rabim in ne glede na to, ja, imam 5 otrok, sem podjetnica, a ne, in znotraj tega, saj ti veš, Darja, nisi samo podjetnik, ki se nekaj to ful lepo pa dobro pa lepo sliši, ampak si računovodja, pa si nabavni vodja, pa si marketing guru in ne vem kaj še vse, pa si pakiraš, pa izdeluješ, pa a ne, ampak ja, in isto pol na tej vlogi mame, a ne, pa si taksi, pa si čistilka, pa si kuharica, pa si ne vem kaj vse, a ne, ampak znotraj tega pač pa nikoli ne smeš pozabiti nase. Ker če pozabiš nase, dejansko ti življenje samo preživiš, ampak ga ne živiš. Ker lahko ti vse te svoje obveznosti, a ne, ki sva jih zdaj naštela, vzameš kot, shit, a ne, koliko je tega veliko, kako to zmoreš, kako ti to gre. Lahko pa to vzameš, wow, ful dobro, koliko imam jaz možnosti doživeti, videti stvari, narediti, dati svetu, dati otrokom, dati sebi, a ne. Iz 2 različnih kotov lahko na eno in isto situacijo pogledaš, in ko se naučiš pogledati s tega drugega zornega kota, koliko imaš ti enih priložnosti, je pol situacija čisto drugačna. Nisi iz tega več izčrpan in posledično veš, da pač zraven tega pride tudi ta čas zase, ki je lahko 5 minut, lahko je 10, lahko je vsak dan, lahko je vsak drug dan. Ravnovesje ni neka teorija ali pa nekaj, kar bi bilo za vsakega enaka, ne. Ravnovesje mora vsak zase najti tak, ki njemu ustreza. Ali znotraj dneva, znotraj tedna, meseca, leta, zunanje ravnovesje, notranje ravnovesje, a ne, ker en brez drugega ne gresta. Tako da je pa proces z neko, se mi zdi, z neko, če ti veš, da je to mogoče z nekim zavedanjem, da imaš vsaj to, se da do tega priti, no. Super. Kot se sama strinjaš, ravnovesje ni cilj, ki ga enkrat dosežemo, ampak v bistvu vsakodnevna praksa, vsak dan zavestno si ga ustvarjamo, a ne. Sigurno bomo kaj spregovorile, kako ohraniti notranji mir v svetu, kjer se res od nas pričakuje neka hitrost, uspeh, popolnost, in o tej popolnosti bi najbrž lahko razglabljala, ne, še in še, ampak v bistvu mi smo človeške, resnične in recimo nepopolne, in je dobro, da smo nežne do sebe. Tako da jaz se veselim tega predavanja, in glej, mogoče bom kaj že vmes skočila, mogoče na koncu, se ti prepuščam in se veselim tudi kakšnih praks, ali pa ritualov, tako kot si rekla, lahko je pač pač 10 minut, pol ure, vsak dan, vsak drug dan. In tukaj sem jaz bila včasih, ne, še en ritual, a ne, recimo. Zdaj pa imam ful rada te rituale in rada kaj preberem ali pa slišim, kako kdo, ker se mi zdi, da če je moja namera, da si vsak dan, vsako jutro vzamem pol ure, a ne, in je moja intuicija zdaj tako že prebujena, da jaz vem, da ne rabim vsega. Jaz bom zbirala, a ne, jaz bom rekla, kaj bi danes rada počela sama s sabo, a ne, in bo, ja, tako. Okej, no. Ja, Zdaj te pa okej, te slišim, dobro. Okej, super. V glavnem, no, to v bistvu sem že povedala, pa bom še enkrat, a ne, imamo ravnovesje znotraj nas in zunaj nas. In eno brez drugega ne gre. Mi znotraj sebe ne moremo čutiti ravnovesja, če ga si ne ustvarimo okoli sebe, in niti ga ne moremo imeti okoli sebe, če ga ne čutimo znotraj sebe. In ravnovesje ni nekaj, kar bi bilo za vsakega enako, ne, to se tudi že rekla, in mora vsak najti tisto, kar njemu odgovarja, kar je za njega okej, kar njemu paše. Ker tukaj zelo hitro pademo noter v to, mislim, nekoga gledamo in mislimo, da mi zdaj tudi moramo, zato da nam bo šlo tako dobro k njemu, da se bomo počutili tako, kot se počuti on.
Ne, ni to pointa, ne, mi moramo sami vse najti. In jaz, kar bom tudi danes govorila o tem ravnovesju, ne bom pač o nekem ravnovesju iz knjige, ampak iz pač svoje lastne izkušnje, iz svojega doživljanja, potem si mora pa to vsaka pač čist na svoj način preslikati v svoje življenje, na svojo situacijo. Pa bi mogoče vse na začetku se dotaknila tega ravnovesja med vlogami, a ne, ta je zelo pomemben, tudi ostala so, ampak bi ga res dala na prvo mesto, a ne, smo ženske, mame, potem smo ali podjetnice, ali zaposlene, pač delavke, karkoli, smo tudi hčerke, prijateljice, žene, ni da ni, a ne. Ampak, a ne smemo pozabiti, da smo v prvi vrsti ženske, da smo pač bitja, da smo pomembne same sebi, a ne, ta prvo. In ravnovesje med vsemi temi vlogami, ki jih imamo, ne pomeni, da mi zdaj to razdelimo na neke točne dele, zdaj moram biti pa toliko ur mama, pa toliko ur moram delati, pa toliko ur moram imeti časa zase. Ne gre se za to, a ne, da mi to zdaj razdelimo na neke, da damo v neke predalčke, a ne. Gre se za to, da smo mi okej s tem, kar smo in koliko časa čemu namenimo. A ne, so ženske, ki so full-time mamice, ki res svoje življenje posvetijo temu, ki uživajo v tem, ki pač čutijo to v vsaki svoji celici telesa in je to čist okej, a ne, in se ne smejo čutiti krivde, če jim zunanji svet pa moraš iti delati, kaj pa boš pol, ke bojo zrasli, ali pa moraš to, moraš ono. Na drugi strani, a ne, so pa ženske, ki so mamice, ampak hkrati hočejo biti pa tudi še nekaj drugega, hočejo biti podjetnice, hočejo biti uspešne in spet poslušajo, ne moreš vsega, lahko, a ne. Lahko, če želiš, če imaš voljo, če imaš to željo, če to čutiš, si lahko vse, kar si ti želiš. In ne smeš se ozirati na mnenja, na te glasove, ki bojo non-stop prihajali iz okolice, ampak moraš ti začutiti, kaj tebi leži. In ravnovesje med temi vlogami si najdeš sama. Ne kako bi mogli biti, ampak kako ti čutiš, koliko boš časa čemu namenila, koliko boš energije v nekaj dala, na kakšen način boš to speljala. Samo ti si tista, vsaka sama zase ve, no, kaj je tisto, kar njej na tem področju predstavlja ravnovesje. Je pa problem, ker v tem hitrem tempu življenja, ne, se pa včasih izgubimo v tem in pač enostavno mogoče pozabimo vmes med temi vlogami pa še na ta čas zase, a ne. Tukaj pa se pol ponavadi ne gre za to, da si ga ne želimo, ampak da si ga ne znamo vzeti. Da pač moramo priti do tega zavedanja, da si ga lahko in da čas zase ni nagrada, ko vse narediš, ampak da je čas zase tista nek nujen del življenja, da pol tudi vse ostalo funkcionira. In čisto zase, a ne, ali pa na splošno, zelo pogost je stavek, nimam časa, a ne. To je tako. Pa sem ena izmed tistih, ki sem si ga ponavljala dolga leta, vsak dan, ampak zdaj počasih kar malo ošpice dobim, ke slišim, ke kdo reče: "Nimam časa," in priznam, da se tudi meni še zmeraj zgodi, a ne. Tudi jaz, ker to je toliko noter globoko v tej naši podzavesti, nimam časa, ker smo v tem hitrem tempu življenja, da izstreliš avtomatsko, a ne, se ti pokaže neka priložnost, da bi mogoče nekam šel, da bi, ne vem, nekaj, eno vabilo, karkoli, in ne morem, nimam časa, a ne, kar zleti iz ust, pa tudi če tega nočemo reči. In časa imamo vsi enak, a ne. Časa imamo čisto vsi enak, 24 ur na dan in tukaj so potem samo prioritete, tiste, ki so pomembne, a ne, in moje so drugačne kakor tvoje in od ostalih, in kako si bomo ta čas razporedili, je na nas, ampak jaz zagovarjam to, da si znotraj vseh teh vlog odtrgamo tudi zase, to, kolikor rabimo. Lahko je to 5 minut, lahko je to 10 minut, lahko je to vsak dan, vsak drugi dan, enkrat na mesec za dlje časa, kakorkoli, a ne, jaz bom čisto svoje
izkušnje povedala, a ne, moja situacija je taka, da, kot si rekla, jaz sem podjetnica in delam od doma, ne. Dopoldne, ko so otroci v vrtcu, v šoli, je načeloma to dopoldne, a ne, namenjeno moji službi, ampak jaz si lahko vmes vzamem čas, ki ga rabim. In včasih ga ne, včasih si ga vmes, pol preden otroci pridejo, včasih si ga zvečer, si ga pa tudi popoldne, če je treba, vmes med tem, ko se oni igrajo, in nimam krivde več zaradi tega, ker pač to jaz rabim. Včasih je totalen kaos v dnevu in jaz vem, da bomo ta kaos furali samo, če se bom jaz za 5 minut umaknila, zadihala, sploh ne rabim veliko in prišla nazaj, bo čisto drugače, ne. Kakor če bom ostala tam ujeta v tisti situaciji. In drugo je, a ne, si rekla, da sem šla v menjanje, zelo velikokrat kam grem in to mi zdaj tudi ni več težko povedati, ker nekaj časa sem te stvari še mogoče malo skrivala, ker se mi je zdelo tako družbeno totalno nesprejemljivo, da si ena mamica s 5 otroci dovolj za 2 dni nekam iti. Se si šla na sejem, to je bilo službeno. Okej, ampak sem šla pa septembra tudi s kolegico za 2 dni na morje, a ne. Tudi to. Ja, pa potem še z drugo za 4 dni, tako da jaz to rabim in včasih kdo reče, da imam srečo, da to lahko, a ne, ampak jaz pa temu ne bi rekla sreča, jaz sem si tako življenje ustvarila. Saj vem, da je na drugi strani pač mož, ki mi drži ta suport, ampak vseeno sem tudi jaz tista, ki pove, kaj rab in ki pač je obojestransko, no, tako bom rekla, ker mi včasih mogoče malo preveč te svoje partnerje, očete, a ne, otrok, pomanjšujemo, ali kako bi temu rekla, da pač oni to ne bojo zmogli, da ne morejo, da je to preveč za njih, ali pa kaj si bojo mislili, kaj bojo rekli, a ne. Moj mož je enakovreden starš mojim otrokom, kakor sem jaz. In to ne pomeni, da zdaj sem jaz tista, ki vzgajam, pa da kuham, pa da pospravljam, pa jih vozim na krožke, pa jih vozim v šolo, pa sem non-stop z njimi, ampak to delava res obadva enakovredno. In pride tudi obdobja, a ne, ke mogoče on več prevzame, pa pridejo obdobja, ke jaz več prevzamem. Recimo, zdaj sem bila skoraj 1 leto na porodniški, malo manj, ker sem jo predčasno prekinila, ampak to je pomenilo, da sem večji del pač vseeno jaz imela, a ne. Medtem ko zdaj imam pa ful enih stvari, ful enih projektov, enih dogodkov, bo pa pač malo večji del vseeno on prevzel, a ne. Jaz recimo v soboto grem delat, je seveda pol on z njimi. Tako da to meni predstavlja ravnovesje, a ne. Tako, na ta način sem si jaz to ustvarila, ampak to absolutno, a ne, ni bilo od nekdaj tako. Moja situacija pred 5, 6, 7 leti je bila pač čisto popolnoma drugačna. Jaz sem bila sama z njimi, on je delal v tujini, tako da smo bili od ponedeljka do petka sami, 24 ur na dan, ponoči se zbujala, povsod jih okoli vozila, pa s tem, da sem takrat tudi že v bistvu začela, a ne, to podjetniško pot. Potem je prišla korona, mislim, ni da ni, a ne, enih situacij, ke sem jaz pol v tistem pa izgorela, ker sem videla, da ne bo tako šlo več. In jaz sem si nekje noter potihem pač želela, da on zamenja službo. Nisem pa nikoli bila tisti tip človeka, da bi pa težila, pa moraš, daj, ker pač sem čutila, da to je neko delo, ki njemu ustreza, on je užival v tem, ampak pol nekako se je vse tako odvilo, niti jaz bi rekla, da sem si to zmanifestirala, no, da je on sam rekel, da bo pa pustil službo in da bo ostal doma, in dejansko je bil pol ke sem 4. hčerko rodila, je on ostal z njo na porodniški na njegovo pobudo, in to je bilo meni tako takrat v bistvu tisto en da je mogoče tudi drugače, a ne, da ne rabim biti za vse sama, in takrat se je pol pa začelo to ustvarjanje ravnovesja, da sem si pa lahko tudi vzela čas zase, a ne, nekako so me okoliščine prisilile. In ja, zdaj pa so to lahko tudi pač neki zelo drobni trenutki, a ne, da se umaknem, da zadiham. Jaz recimo imam vedno zraven sebe svečko pa kadilo in meni je dovolj že samo to, da pač se malo podimim in naredim globok vdih in izdih in je pač stvar čisto drugačna, ne. To govorim o tem notranjem ravnovesju, ke ravnovesje ne pomeni, da nikoli ne znoriš. Ravnovesje ne pomeni,
da imaš vse skozi pod kontrolo, da ti vse laufa, da je vse popolno, da je vse perfektno. Ni to ravnovesje. Ravnovesje je, da znaš v teh trenutkih, ki niso ok, pač prideti v ta stik s sabo, a ne, da te ne posrka vase. A ne, ravnovesje ni to, zdaj recimo, ko sva govorili o decembru, a ne, ta hiter tempo in vse to, kar se dogaja, v resnici nas zima res, a ne, vabi, da se umirimo in da se povežemo s sabo in da malo počivamo, sploh telo in tako, a ne, zunaj pa vse divja, pa lučke, pa glasba, pa žurke, pa nakupovanja in ni da ni. In zdaj lahko dovolimo, a ne, da nas to posrka noter in ko gremo v trgovino, v tisto gužvo, ko pridemo noter, lahko pridemo domov čisto razštelani in se pol še pol dneva ukvarjamo s tem, koliko je bilo grozen in da to ni ok in koliko sem zdaj zaradi tega slabo počutim, pa slaba energija, pa to, lahko si pa reči, ok, tako je bilo, to je zdaj mim, sprejmem, da se zdaj počutim slabo, a ne, ker ne gre za zanikanje tega, ampak sprejmem, ampak od zdaj sem pa doma in je lahko drugače tisti drug del dneva. To meni pomeni ravnovesje. Ali pa mogoče, da se včasih pa vseeno vprašaš, a zdaj res moram iti? A res moram iti? Ali mi ni treba? In če moraš, ok, v redu, če ti pa ni treba, postaneš doma. Ja, da si jo poslušaš, a ne? Ja, ker si povabljen na milijon žurk v decembru, a res moram povsod iti, a jaz hočem iti, ali grem zato, ker se pričakuje, da bom šla, ker vsi grejo. A ne, pa ful tudi enih dogodkov. Tako da, ja, ravnovesje je čist popolnoma unikatno, a ne, za vsakega posameznika in če nekdo uživa v tej nakupovalni mrzlici in v žurkah, v redu, pač super, a ne, če te to ne izčrpa, če ti to da energijo, če ti je to ok, če se ob tem v redu počutiš, zakaj pa ne, zakaj bi pa vsi, a ne, mogli zdaj se pa ravnati pa po temu, da pa zdaj pa moramo mirovati cel december, pa ne, se če ti paše, pa pejte, ne, ker zelo so problem neka nenapisana pravila, ki živijo in bom rekla v duhovnem svetu, čeprav ne maram te besede, ampak včasih se ne da drugače razložiti, in v tem ostalem, a ne, da moraš slediti nekim pravilom, se pravi, zdaj to tako vsi in moram tudi jaz, a ne, sploh bom rekla, predvsem v duhovnosti, se pravi, nisi duhoven, če neki, se pravi, moraš biti 8 ur na dan v gozdu, da si duhoven, moraš vsak dan meditirati, da si duhoven, moraš biti skozi v stiku s sabo, v ravnovesju, miren, ne vem kaj, da si duhoven. Ni, a ne, ni, to sploh zame to pač ni res, a ne. Duhoven pomeni res, mislim, upam, da bom kdaj našla drugo besedo, ker mi je ta tako, ampak zame to pomeni, da ti čutiš tega duha v sebi, ne, da ti čutiš ta neko ravnovesje, se ne znam drugače povedati. Ja, le včasih se ti tudi zgodi situacija, ki te vrže iz tira in si to dovoliš, in to ne pomeni, da zaradi tega nisi duhoven, a ne, da moraš pa mirno sprejeti, pa vse je prav, vse je v redu, a ne. Zelo radi uporabljamo besedo vse je tako, kot mora biti, ali pa vse z nekim razlogom, kar je do neke mere res, a ne, do neke mere je, ampak velikokrat je pa to v duhovnem svetu tudi en zelo dober izgovor. Pač ni vse zmeraj tako, kot mora biti, a ne, pa a si to priznamo ali pa si ne. In ja, mogoče je vse z nekim razlogom, ampak včasih pa ni treba, da je to tako, a ne. Tako da ja, ravnovesje, ne, Če pogledaš nazaj, na primer svojo pot, te je na neki način pripeljalo, a veš, ke si očitamo kdaj kakšne pretekle dogodke, joj, pa kako sem ravnala, ampak če pa ne bi na tak način, mogoče ne bi šla tako globoko lahko vase in se spoznavala. V tem smislu mislim jaz, da je na neki način prav, ker mogoče to, da sem jaz imela nelahkotno pot v podjetništvu, je zame, pa ni zdaj še vedno ne briljantna, ne, ampak je zame na neki način
ne vem, če bi se tukaj ukvarjala s sabo in tukaj želela rasti in videti, kaj je mogoče, da ustvarim znotraj sebe, a ne, če ne bi. Saj jaz si ne želim več nekega makadama, ampak, a veš, Ja, ne, saj jaz to čisto razumem in se pravim, saj delno se jaz strinjam s tem. Absolutno ima to neko mesto, ampak zelo velikokrat je pa to tudi pol včasih kar mal en priročen izgovor, a ne, ali pa se preveč ponavlja, a ne. Za vsako stvar pol že kar rečeš, je že prav tako, ali pa je že moglo tako biti, ali pa, a ne. Velikokrat pol gremo v drugo skrajnost, a ne, tukaj spet je ravnovesje, a ne. Ravnovesje med enim in drugim. Tako da jaz zdaj sem v bistvu že počasi prešaltala iz teh vlog, a ne, na ravnovesje, a ne, med recimo modernim in duhovnim, a ne, bom temu rekla. Ne moreš biti moderen pa duhoven hkrati. Zakaj ne? Zakaj ne? Saj to, da si duhoven, ne pomeni, da živiš v eni koči sred gozda, a ne. Ne smeš uporabljati tehnologije, da si duhoven, preveč si na telefonu. Saj smo, absolutno smo preveč na telefonih in na napravah, ampak pol velikokrat gremo v drugo skrajnost, zdaj pa tega ne smem več. Zdaj pa sam, da primeš v roko telefon, pa napišeš 2 sporočila, pa imaš že slabo vest. To pa ni okej, a ne. Skrajnosti so tukaj zelo problem in tukaj je treba pač najti ravnovesje, a ne. Tudi mogoče bom rekla pri vzgoji otrok, pa se, a ne, želimo biti svobodno vzgajati, sočutno pa to, ampak hkrati pa vseeno otroci rabijo neko strukturo, a ne, rabijo nek red in je treba najti spet tukaj tudi eno ravnovesje, a ne. Pa ravnovesje med materialnim pa nematerialnim. Saj to je mogoče zelo podobno kot moderno duhovno, ampak lahko si duhoven pa se voziš z dobrim avtom, a ne. Lahko si duhoven pa imaš denar. To ni pač, te stvari se ne izključujejo, ampak zelo, a ne. Te teme sem se že dotaknila, da so neka, bom rekla, nenapisana pravila in potem v ljudeh vzbujajo slabo vest. Da ne morejo vsega hkrati, da ne morejo malo tako, pač zakaj ne? A ne, zakaj ne? Lahko, a ne. In vsak bi res mogel pač poslušati sebe v prvi vrsti, ne poslušati tega hrupa okoli sebe, ki ni v duhovnem svetu nič manjši, kot v, bom rekla, onem drugem. Isto je, a ne, in tukaj se je treba, pač moreš biti, bom rekla, močan, da znaš to videti in da znaš iti čez to, čez vsa ta pričakovanja in čez vse, kar ti nekako okolica narekuje, a ne. Ne moreš biti duhoven, če imaš kakršnokoli nezdravo navado. A ne, tudi to. Ne moreš biti duhoven, če ješ meso, pravijo eni, a ne, pa ga jaz sicer ne jem, ampak sem imela zelo velik proces okoli tega. Zelo velik. res, zakaj? Mislim, Zaradi tega, ker moja prva v bistvu izkušnja s tem je bila, da sem želela nehati, a ne, jesti meso, ker sem bila v tem svetu osebne rasti in duhovne obkrožena z ljudmi, ki ga niso, in sem mislila, se pravi, točno to. Zdaj, če jaz jem meso, nisem duhovna, a ne. Zdaj to pač ne gre eno z drugim in je bilo na silo in je bilo grozen in je pač se to vrtelo, ampak pol v enem trenutku, ko sem si pa končno rekla, Doroteja, briga te, daj poslušaj sebe, naredi, in sem ga dejansko tudi nazaj začela potem jesti. Se je pa pol spet spontano prišlo samo do tega, ker sem jaz to spustila, ker sem jaz to sprejela, je pa prišlo pol do tega, da mi pa enostavno pač ni več bilo do tega, a ne. Pa je bila pol sicer tudi situacija, ker sem spet med nosečnostjo zadnjo, a ne, ampak sem si dovolila. Ampak to je moje, nekomu je to totalno no-go in to je okej, če je nekomu to no-go. Je okej, ampak ja, meni je no-go. Ampak to ne pomeni, da je to povezano z neko duhovnostjo, ker meni je to no-go že 30 let, pa jaz se ne ukvarjam, jaz se pač zadnja leta bolj poglabljam vase in ne. In ni povezano z duhovnostjo, recimo, ne. Ampak to hočem povedati, to je super, da je tebi no-go, čisto okej, ampak hkrati pa naj bo okej tudi za tistega, ki pa pač
A ne, ni tega nekega obsojanja vmes, to govorim, a ne pa nekih pričakovanj, pa to mora tako biti. Zdaj pa nekdo tam, ki pride, ne vem, k meni na delavnico, ne vem, pač se pravi, da ga zanima osebna duhovna rast in ukvarjanje s sabo, ampak je meso, pa mu bom jaz rekla, ne, to pa ni okej, zdaj pa nekaj jesti meso, a ne gre to tako. Itak, ja, saj jaz imam doma same mesojedce, a ne, pa kaj ne. Ja, a ne more biti pač, more biti. Jaz to tako vidim, tako, a ne, to bi res rada večkrat poudarila, da to je moje doživljanje, tako jaz vidim in vsak ima seveda svoje in čist okej, da imajo ljudje svoje poglede, ampak jaz res v bistvu, mogoče si opazila zdaj, a ne, v vsaki stvari pač iščem ravnovesje, a ne, tudi vzgoja otrok, a ne, saj res se trudim biti sočutna, pa mirna, pa okej, ampak jaz tudi popizdim, pač, ja, popizdim in se dekrivim več spet zaradi tega, ne, včasih je bila to spet ena ogromna krivda, to se ti ne sme zgoditi, ne moreš biti taka, pa kakšne travme bojo imeli, pa ne vem kaj vse, ampak malo bolj na relaks moramo biti, malo bolj se moramo, a veš, sprostiti, a ne, nehati skozi pač skakati iz enih skrajnosti v drugo. Najdi ta ravnovesje, ne, to je meni vse ravnovesje. In ne vem, če mi mogoče paše zdaj za en mesec odklopiti vse to in pozabiti na svoje rituale in na meditacijo in pozabiti na to neko ukvarjanje s sabo, ali kako bi temu rekla, je pač čisto okej. Pač čisto okej, zakaj bi bilo s tem kaj narobe? Saj ne rabimo biti non-stop v tem. Ampak če jaz to čutim, je okej. Če pa zato, ker mi bo zdaj nekdo prišel mimo, pa mi bo rekel, dej, pretiravaš, daj se malo umiri, nehaj to. Ne zaradi tega, ne, to iz tebe pač mora to izhajati. In je čisto okej, da si pač dovolimo to, kar v nekem trenutku čutimo. In pri meni je zelo to delovanje povezano s tem, da gre po nekih obdobjih. Sem v enih obdobjih ful bolj aktivna in si vzamem manj tega časa, včasih tudi nekaj časa nič, ampak vem, se zavedam zdaj v tem trenutku, da za tem pa sledi pa tisti čas, ke bom pa malo pa zadihala, ne. Ke se bom pa malo umirila, ke bo pa bolj na easy, ke bom si večkrat lahko čas vzela. In ja, tako. Pa bi mogoče zdaj kar na tem mestu, a ne, izpostavila, kako z nekimi čisto drobnimi rituali, bom rekla, ali pa z drobnimi trenutki lahko, kako si jaz ustvarjam, a ne, ravnovesje. Par sem jih že omenila, mogoče za začetek je lahko to čisto, si skuhaš čaj in greš nekam v en prostor, ke se dobro, ne da se skriješ zdaj v en temen kotiček v hiši, stanovanju, da te noben ne najde, ne, ampak v neki prostor, kjer se počutiš okej, prijetno, pa se usedeš, a ne. Pa res odložiš telefon, odložiš vse, prosiš mogoče tudi ostale družinske člane, da te res 5-10 minut pustijo in se greš ti mogoče, ne vem, ali sholirat, ali kar bi temu rekla, ali pa samo pač vzeti teh nekih trenutkov. Pol je meditacija, ne, zelo dober način, sprehod. In zdaj sprehod ne rabi biti, da greš ti zdaj sama na sprehod, da to šteje, ali si lahko greš z otroci, z možem, s prijateljico, sestro, s komerkoli, a ne. Pa če ti to da tisti flow, če ti je to, je tudi to lahko čist spada pod ta čas zase, a ne, pod to ravnovesje. Mene zelo, sem prej pokazala, kadila, a ne, vračajo v to. Jaz si pač vsakič kar tako imam na vogalih, a veš, skoraj v vsakem prostoru imam pač svečko in palo santo in grem in se prekadim. Ja, in mi je to, a veš, da sem, da vdihnem in mene ta vonj, pač meni je ta vonj tako, bolan, ja, noro. Pa spreji tudi, a ne, pa karkoli. Potem je lahko, ne vem, si skuhaš kavo, če nekdo pač ne pije čaja, kavo, zakaj ne bi, a ne. Spet je tukaj kavo pogojujemo z neko nezdravo navado, ampak če je tebi to nekaj, kar ti odgovarja in ti ful veliko pomeni, zakaj pa ne, si skuhaš kavo, se spet nekam umakneš, ali pa, ne vem, mogoče pokličeš, povabiš sosedo, če se družita, pa z njo 15 minut poklepetaš, saj ne rabiš imeti 1-2 ure časa, če hočeš neki čvek peti, tak za sprostitev. Pol so pa ti razni drugi, malo bolj taki rituali, ke si pa res čas vzameš, pa greš malo v meditacijo, pa si naštimaš glasbo, jaz ful pač poslušam to zdravilno glasbo vsak dan skoraj.
že med delom, pa tako včasih popoldne tudi, ne vem, če rata malo preveč kaos v dnevni sobi, ker smo vsi polkrat dali malo to muziko in se mi zdi, da so vsi tako, a veš, da kar tako gre malo energije, da se vsi malo skoliramo in je ful fajn, no. Pa jo hočejo poslušati otroci. Ja, a veš, da poslušajo, čeprav mi je bilo sem mu dala enkrat že, ne, moje to 2 leti nazaj sigurno, eno pesem za poslušati, ker sem bila tako ful, mi je bila fajn, tako, pa rečem, ni lepa pesem, pa pravite, da je najstarejši, takrat je bil 98 star, prav, ja, v redu je, samo meni je Luka Basi bolj všeč. Drugače pa ja, poslušajo in mi je ful mi je zanimivo, ker zdaj že slišim, da tako malo mrmrajo zraven, pa znajo tudi besedila pa to, pa včasih pol tudi kaj čist tišina, a ne, ker ni glasbe, slišijo koga, ke si prepeva. In fanta in punce, tako da očitno jim je tudi malo zlezlo to pod kožo, ker je to pač neka Ja, ja. ženska. No, pri nas je pa tako, da dobro, midva z možem sva oba za to, Miha tudi, Maja pa ne, in pol se zmeniva, ke kaj delava, recimo včeraj mi je delala nohte, a ne, malo mazala in to, da imava midve enkrat eno, pač eno njeno, eno mojo, a veš, da malo, a ne. Ker se mi zdi, da ona je zdaj v tem obdobju, da že more reči, ja, ne, ni mi to tako všeč ko moja, ne. A veš? Itak, pa ne, saj pri nas tudi to ne pomeni, da je zdaj skozi samo ta glasba, saj poslušamo vse, tudi tiste njihove, kar si pač oni želijo, bom rekla, in ja, je pač vsega po malo, ampak hočem pa reči, da ni pa nič ne komplicirajo, če dam kaj svojega gor, a ne, da se kar nekako vživijo v to noter, tako da mi je fajn. Drugače pa ja, jaz pol si včasih vzamem tako vsakih par mesecev, kam grem za 2-3 dni tudi, a ne, zdaj po novem, saj včasih tega tudi nisem, zdaj si pa kar dovolim tudi tako iti s kolegicami. In tako kot si me že v bistvu čisto na začetku vprašala, a ne, krivda, a ne, zelo pogosto je tukaj pol prisotna krivda in tudi pri meni je včasih bila. In a ne, to je zdaj ta obdobje, ke se jaz že izpostavljam tudi na socialnih omrežjih in ke gradim ta svoj posel in to. In meni je bilo na začetku grozno deliti te stvari, da sem jaz nekam šla. Kaj si bojo zdaj mislili, kaj bojo rekli, kako pa izgleda, vsi vejo, da imam jaz toliko otrok, zdaj bom pa tule gor objavljala, da sem pa nekje na morju, pa da sem tam, pa da hodim, a ne, jaz tudi dosti po dogodkih hodim okoli, ker mi je to pač, ne vem, ful mi to pomeni in grem. In nisem delila tega dela zelo dolgo cajta, a ne, pol pač sem pa prišla do tega, da pa daj, Doroteja, lepo te prosim, glej, daj, kaj drugim govoriš, kaj druge učiš, kaj drugim predajaš, daj to najprej zdaj pri sebi, a ne. In sem se nehala in zdaj res dejansko pač, saj eno je, da ti se trudiš, pa da probaš ne imeti krivde, drugo je pa, da je res nimaš in jaz zdaj sem že na tej točki, ke je pa res nimam več, a ne. In ne vem. Pa je odvisno, s kom greš, ker jaz jo pa še kar imam, čeprav če grem z možem, kam jo nimam, a ni hecno. Če grem s prijateljicami, ke je pa mož doma, jo pa imam. Mislim, to mi je ful čudno, to moram še malo raziskati. Ja, saj, ampak zaradi česa točno pa imaš? Mislim, kaj ti je tisti najbolj grozen del, da je pa on zdaj brez tebe doma? Ne, ne, sploh me ne skrbi, da je brez mene. Samo jaz bi bila z njima doma. Očitno je meni preveč tako s prijateljicami, imam tako en dan dosti, očitno, ne vem, glej. Ne bova se kovčale, ne bova zdaj mene kovčale, prosim. Okej. A veš, kaj bi zdaj mogoče na tem mestu tudi še povedala? Spomnim se, a ne, ke si mi ful cajta nazaj, že kakšno leto ali pa 2 nazaj, ke si mi rekla: Doroteja, sem pri tebi pa izgleda, a ne, ke da imaš vse popolno, da ti vse štima, da ti vse gre." A se spomniš tega? Ke sem ti rekla, da hodim na coaching, a ne, in si rekla: Ja, točno, ja, k njej, ker sva obe hodile, ja. Ja, si rekla: "Zakaj pa ti rabiš coaching, tebi vse tako ful dobro laufa." Ne. Saj v resnici
ga rabijo tudi vsi, ki jim laufa, saj se zavedam tega, no. Ja, spomnim. Ampak hočem reči, da se ne gre za to, da pa imam jaz zdaj te stvari 100% poštimane in da je vse perfektno in da to skozi furam tako, kakor mogoče zdaj tle slišati. Ne, absolutno ni, a ne, to tako. Imam čisto enake izzive kot večina žensk, imam čisto enake preizkušnje, a ne, kar je mogoče, pa ne bi rekla razlika, ampak ja, drugače je to, da zdaj pač imam to zavedanje, a ne, da imam to zavedanje, da si sama kreiram svoje življenje, da sem pač jaz tisti glavni igralec in da je, oziroma ne igralec, režiser, da je od mene vse odvisen in da bo moje življenje tako, kakor se bom jaz odločila, da si ga bom postavila. In če si bom skozi govorila, nimam časa, ne bom imela časa. Če bom skozi govorila, da nisem uspešna, ne bom uspešna. Če bom skozi govorila, da imam preveč stvari, bo skozi preveč stvari. A ne, to zavedanje zdaj imam, ampak mene življenje lih tako, kot vse pač tudi kdaj potegne. Pridejo situacije, pridejo dogodki, ki te vržejo ven iz tega ravnovesja, ki te vržejo ven iz tira. Ampak pač tukaj zadnji je zdaj res to zavedanje pa tako močno, da se pa znam tudi zelo hitro ven iz tega potegniti in da si rečem, ok, v redu, to je zdaj mim, zdaj pa lahko gremo spet bolj mirno in lahkotno naprej. Ne. Tako da... Jaz sem se zdaj naučila pogovarjati tako, z eno modro Darjo vseb. A veš, da mi kar ona hitro servira lahko odgovore. Tako mi je dobro, no, da sem zdaj parkrat že v meditaciji v bistvu izpostavila nek svoj zemeljski problem, a ne, ki je tak, ne da se, nisem, veš, tak, ne. In pol sem kar pisala, kam je ona modra Darja govorila, veš, tako da potem te to lahko v bistvu nahajpa oziroma te drži. V bistvu tvoj dan je čisto drugačen, a ne? A veš? Se strinjam, ja. A ne, v bistvu nas je, pa bom tako zdaj rekla, jaz vse, kar delam, oziroma vse, s čimer se ukvarjam, ima en skupni imenovalec in to je podzavest. Ne? Mi delujemo pač iz svoje podzavesti. Tukaj noter pač je v bistvu vse in tukaj noter je treba začeti spreminjati vse, kar si nekako želimo. Ne? In tudi mogoče, kar se tiče ravnovesja. Pač, če mi mislimo, da tega ne moramo, tega ne bomo mogli. Ne? In tako, kot si ti rekla, da si postavljaš vprašanja v meditaciji, to je ful dober, to je res ful dober zato, da mi te svoja prepričanja noter, ki jih imamo omejujoča, pač si spreminjamo. In jaz mislim, da bi to mogla biti osnova za vsakega. Ni nujen med meditacijo, sej ful dober tudi recimo, ko poslušamo različne podcaste ali pa taka predavanja, kot so to. Več kot tega mi poslušamo, hitreje se naša ta podzavest preoblikuje, da vidimo, da ni nujen, da je tako, kot smo bili naučeni skozi cel življenje. Ja, in zelo bile pri vseh spojrala, ne? Ja, drug pogled, in najprej mora priti to zavedanje, da je lahko drugače, pol pa počasi začeti delati na tem, ker dejansko je to, če mene vprašaš, mislim, prva stvar, ki jo moraš narediti za neko spremembo naprej. Če si ti hočeš nekaj ful spremeniti v svojem življenju, ne vem, da nekje z nečim nisi zadovoljen, moraš začeti delati na svoji podzavesti, na teh omejujočih vzorcih in prepričanjih, in ki sva jih že v bistvu zelo veliko zdaj spontano omenili skozi ta predavanja. Noter v podzavesti se vse začne in ja, zato jaz to zelo močno poudarjam, da te meditacije niso samo zato, da se malo mi sprostimo, so absolutno, ampak se to dela ful globje, ful bolj globje, kakor se mogoče sploh mi zavedamo. Tako da ja, ne vem, sem si ti spustila. Prosti gledam, koliko je ura, pa nimam ure. 30:11. Oh my god, dolge sva bile. Jaz sem rekla tako 45 minut. Tako da ne, ti še kar povej, po kuki, kaj si še hotela. Je pravim, jaz mislim, da sem nekako zdaj čez vse to šla, in najbolj pomembno sporočilo,
ki bi ga želela, je to, da si vsak najde tisto svoje, ali ravnovesje, ki ga rabi in da te skrajnosti, o katerih sem govorila, malo pustimo, da če je to tako, ne more biti tako in da si čist levo, čist desno, čist belo, čist črno, ni, lahko tudi te sivine vmes pač lovimo in iščemo in da se ne zgubljamo med temi vlogami, Mogoče bi tukaj samo še to povedala, da, ženske mislimo, da moramo vse same, Bom še to rekla, ja, ravnovesje med dajanjem in prejemanjem, pa ravnovesje med tem, da moramo vse same. Dajanje, sprejemanje, tukaj je, zelo rade dajemo, zelo težko pa sprejmemo, ampak se moramo naučiti oboje, ker, ni Vsi tako na tem. občutek, kakšen imaš občutek, da jaz tebi zdaj rečem, Darja, jaz te pa zdaj za en teden povabim na morje, pa ti jaz častim, Ne, ne moreš ti čartiti. A veš, to moramo, na tem moramo začeti delati, da se naučimo sprejeti, ko dobimo neka vabila, ponudbe, darila, zakaj ne bi mi zelo radi dajemo, ti bi zelo rada zdaj meni podarila en svoj sprejček, pa nekaj bi mi dala, ampak sprejela pa od mene pa ne bi tako zelo rada, bi ti bilo pa že mogoče malo bolj neugodno. No, midve imava zdaj izmenjavo, jaz sem sprejela. Ja, ne, ampak tako hočem samo za primer dati, samo za primer, da kakšni občutki se v nas ob tem vklopijo, ko nam nekdo nekaj želi podariti, teh občutkov nimamo, ko damo, imamo jih pa, ke bi mogli nekaj sprejeti. Tako da tukaj tudi se moramo to naučiti, to ravnovesje, in ravnovesje v tem vse zmorem sama, ženske smo močne, saj smo, absolutno, ampak dajmo biti tudi nežne, pa dajmo si dovolj, da se tudi razvajamo, dajmo si dovolj, da nas drugi razvajajo, da nekdo drug namesto nas naredi. Jaz recimo sem si, ke sva na začetku govorile, o teh vlogah, pa mama, pa gospodinja, pa taksi, pa pol še na poslovnem področju imaš en kup znotraj poslovnega, en kup vlog, Zdaj lahko ti je to okej in uživaš v tem in pač je to čisto super, če ti pa nekaj ni okej, daj predej naprej, jaz recimo sem si pred parimi meseci pač našla pomoč, da mi pač ena študentka hodi pomagat, vsaj malo hišo v red spraviti, ker jaz ne morem in tudi ne mislim več, da moram vse sama. Potem, ne vem, tudi pri delu, ene stvari sem predala, druge stvari imam oporo, imam mentorico, recimo za marketing, mi že to ful pomeni, da ne rabim vse sama. In dajmo začeti spuščati to, da zmoremo in moramo vse same, ne rabimo, imamo še partnerje, imamo, ne vem, mogoče starše, prijateljice, kogarkoli, lahko pač nekoga najameš, če je tako, saj vem, tukaj je pol zadaj en kup pride teh omejujočih prepričanj, jaz si to ne morem privoščiti, pa jaz tega ne smem, pa tega ne morem, pa tako, ampak glej, tako kot sem rekla, sami smo kreatorji svojega življenja in tako kot si ti lahko ustvariš, si lahko jaz in nekdo drug in tako naprej in vsi imamo enake možnosti. Mogoče je to včasih malo boleče slišati, jaz vem, da je, ker tudi meni je bilo, sploh takrat, ke ti mogoče gre malo slabše, pa ke mogoče stvari niso malo, a zdaj sem pa sama kriva, pol pa spet gremo v drugo skrajnost, ne gre za to, no. Ampak smo pa kreatorji svojega življenja in ko se naučimo najti to ravnovesje med vsemi temi, malenkostmi, nam stvari lahko tečejo ful bolj lahkotno. Jaz bi se tukaj navezala samo še na dve stvari. V teh vlogah, je tudi pomembno, da ne izgubimo, v bistvu, da lahko smo tudi takrat v stiku s sabo. Recimo jaz, ko delam, ko lepim etikete, jaz sem lahko v stiku s sabo. Meni je to meditativno lepiti etikete. Meni to je, jaz želim lepiti etikete. Meni je to fajn, ker takrat lahko kaj poslušam, lahko sem kar sama s sabo, lahko si dam glasbo, tako da v bistvu, ali pa ko brišemo po tleh ali pa karkoli, lahko
v bistvu smo čist razpršeni ali pa smo bolj tukaj noter doma. Pa mogoče ta, da rečemo drugim ne, to sva že imele zadnjič z Greto. V bistvu se tudi ustvari, a ne, neko ravnovesje v nas, a ne. Absolutno to pomeni ravnovesje, da se naučimo reči ne, tudi to je del ravnovesja. In da je to en tak, v bistvu, da ni neka to popolnost, tako kot si rekla, ampak je en tak ples med svetlobo, sencami, delovanjem, počitkom in tako naprej, a ne. In tudi v decembrskem času lahko malo počasneje delujemo, lahko bolj zase, res ne rabimo iti na vse, kar, a ne, pač gremo na to, kar želimo. In jaz bi rekla, da naj bo to predavanje povabilo, da se spomnimo nase, kakor si večkrat omenjala, tako kot je pravzaprav vsako predavanje v tej skupini. In ja, pač hvala ti za tvojo umirjenost, čutiti je bilo to ravnovesje, in pa za tvojo iskrenost, tako da res hvala ti. Hvala tebi za vabilo in za tole čudovito klepet, bom tudi rekla, čeprav je bilo predavanje, ne. Ja, tudi klepet. Ajde, punce, živjo.